Naš gost. Naš gost. Naš gost. Drage poslušalke in dragi poslušalci, pred slovenskim kulturnim praznikom, ob prihajajočem 80. rojstnem dnevu, pred podelitvijo najvišjih državnih priznanj za delovanje na umetniških področjih, danes gostimo v oddaji letošnjega Prešernovega nagrajenca za življenjsko delo, akademskega slikarja in pedagoga Hermana Gvardjančiča. Dobar dan. Pozdravljeni in hvala za vabilo. Najprej iskrene čestitke za dobljeno nagrado, ki vam jo bodo prav kmalu tudi izročili. Potem pa seveda vprašanje, kako vi običajno preživljate praznik kulture? Slovenci smo namreč edini narod, verjetno, ki imamo ob prazniku kulture tudi dela prost dan. Ja, z velikim veseljem. Jaz mislim, da je to praznik, ki je pravzaprav posvečen nam, kulturnikom, umetnikom, jaz tukaj rečem. In jasno, da ga z veseljem pričakujem in ga tudi praznujem. Seveda zdaj, kakšno je to praznovanje, je zelo različno. Politične vlade se vendarle odzove. Enkrat bolj, enkrat manj. Ne? Kakorkoli je zame to praznik, ne glede na politične trende v družbi, zame je kultura in predvsem umetnost nepolitična. Se pa seveda ob takem dnevu lahko tudi pogovarjamo o tem, kaj nam to pomeni, morda celo nazdravimo, kaj podobnega. No točno tako, ali ugled razstav, ugled kakšnega dobrega filma, ugled kakšne, bom rekel, posebne galerije, ne, ki se jo planiraš na ta praznik, ali celo odpiraš kakšno svojo razstavo. Ne? Ko sva že pri teh razstavah, ja. Letos bodo kar tri vaše razstave na ogled. Prva v galeriji Ekurna, ki vas je tudi predlagala za Prešernovo nagrado za življenjsko delo. Zatem druga v galeriji Prešernovih nagrajencev v Kranju. In pa še tretja v domači, oziroma kako naj rečeva, v Škofji Loki, ne, v kraju, odkoder v bližini izvirate. Mogoče nekaj besed o teh razstavah, ki so vsekakor zanimive in predstavljajo seveda vaše ustvarjanje tudi že iz preteklih dni, ki so pripeljala do nagrade. Razstave so razvrščene, tako da bo Ekurna, kateri se zahvali, da me je pač predlagala za to nagrado, torej v Ekurni bo ta razstava ob prazniku oziroma malo pred praznikom in tudi nekaj časa po prazniku, da se pač eventualno ljudje to ogledajo. To je res toliko pomemben slikar ali ne. Medtem, ker naslednje razstave so pa skozi čas, tako da je v Kranju se bomo še dogovorili, v Škofji Loki je pa dogovorena že v poletju, pravzaprav juni, juli, ki je posvečena tej tragediji na Krasu, torej Kras 22, kot sem ga poimenoval. In to je bila zame ena, bi rekel, dobra tema, ker se vedno, ali pa skoraj praviloma, dotikam usod človeštva in okolja, torej narave. Kako človek, recimo slikar, odreagira na en tak dogodek, ki ga očitno zelo pretrese, ne, kot je bil požar poleti lani? Ja, no to ni edini požar. Ne. To je, jaz sem sledil te požare oziroma specifične tragedije že pred letom dvem, torej v Avstraliji. Mene takrat ta zadeva zelo angažirala, pretresla, ko sem pač opazoval tist trpljenje ljudi in živali posebej, ne, kako je to naravno tragično, kako se to lahko zgodi v neki naravi, lepi naravi in sem jo poimenoval to sam ciklus, ne, Australian Dreams, ne, po znani, bom rekel, ne vem, kako se temu reče, no, ko smo poimenovali ameriške sanje. Ne. Jaz sem pa tukaj dal torej avstralske sanje, rahlo provokativno in obenem tudi tragično.
Torej, razstave bodo še na ogled, pravi, bova tudi naše poslušalce in poslušalke povabila, da si jo ogledajo. Kaj pa prinaša galerija Ekurna, ki prav ob tem času recimo ponuja vaša dela? Ekurna je vsekakor odlična galerija, moram reči. Jaz sem jo nekako poimenoval desertna galerija, ne, ker je ravno prav velika, da lahko nek ciklus recimo enoleten predstaviš v celoti noter in ni niti preveč, niti premal prostora. Ne. Se pravi, te razstave v Ekurni so zame vedno poseben užitek, odličen prostor, prijazni ljudje, no, recimo, in dovolji, kot sem prej rekel, ravno prav je tega prostora, tako da je tudi zdajšnja razstava postavljena iz dveh obdobij. Eden je iz mojega slikarstva okrog 90 let, kjer sem bil najbolj barvit. Namreč, treba povedati, ne, da jaz nisem nekako izrazito barvit, ampak to obdobje sem pobral skupaj in dodal še sodobno risbo, ki je ločena od slikarstva, ne, slučajno tako prostor da možnost, torej pogojuje to možnost, da ločiš risbo od slike. Ne. To je razstava v Ekurni. No, lepo je, če te prepoznajo in zaradi dela nagradijo. Ne. Vi ste za svoje delo že leta 1981 prejeli nagrado Prešernovega sklada. Zdaj leta 2023 pa veliko Prešernovo nagrado za življenjsko delo, potem je tukaj še recimo Groharjeva nagrada, pa Jakopičeva nagrada. Skratka, to je potrditev za umetnika, ne? Ja, seveda. Nagrada je vsak umetnik vesel, enako kot jaz, ne. Kot pravite, ne, da smo vse te nagrade dobil, jaz mislim, da sem nekako tok prisoten po teh razstavah v tem prostoru, da na vsake tok časa pač opazijo in pač ti dajo neko nagrado, recimo, če je to primerno za nagrado. Ne. Tako da jaz mislim, da je to mi je veselje, ne, da te nacija uvidi, ne, kot pravite, ne, in te nagradi. Je pa tako, no, to je 55 let dela in več, ne, in nekako pričakuješ, recimo, da, ali pa želiš, da te opazijo, ne, no, in recimo mene so opazili. Moram pa dodati, da je za nas slikarje, ne, največja priznanje, največje nagrade je Jakopičeva nagrada, ne Prešernova nagrada. Pač pa za kulturnika je pa pač Prešernova nagrada največja in te se vsi kulturniki najbolj razveselijo, z mano uredne. Seveda, seveda. No, ampak da pridejo nagrade, je potrebno predvsem veliko delati, ne? Včasih seveda, ko govorimo s slikarji in pesniki, ne, omenjajo nekateri tudi navdih, ampak predvsem je za vsem skupaj veliko trdega dela, ne? 55 let ste omenili. Kako vi razlagate to razmerje med navdihom in delom? Ja, to je v nekem smislu eno in isto, ne. Namreč, navdih pojmujejo navadni ali pa ljudje, ki niso iz stroke, pojmujejo to navdih, ne. Ti navdihi te spremljajo konstantno, ne. Jaz, ko se pelem z avtom, ko grem peš čez polje ali pa tam, konstantno te spremlja, ne. To je nek impuls pol. To je stalno, ja. To je impuls, ja, v nekem smislu. Ko pride do trenutka, pa točno greš v atelje ali si zapišeš nekam, torej zarišeš neko skico nekam na listek, ne, in to je tisto, kar je pravzaprav zame, saj, no. Najmočnejša, težko bi rekel, kaj to je, ne, ker ni veliko akcije, ne, nek mali, blagi zapis, ki mi pa pomeni vse, ne. Ta zapis je včasih, torej če gre za močen, kot pravite, impuls, za močno prisotnost, je tako močan, da zapusti za sabo cele cikluse, ne. Jaz delam potem, recimo, delam lahko na risbi, na sliki, razvijam pravzaprav ta isti zapis v več možnih variant. Ne. In te variacije znotri teh izdelkov so pravzaprav tisto, kar bi lahko rekli, da je to vse in nič. Ne. So včasih te zapisi, te skice
obstanejo nekje na pol ali pa te ne potehne več, ni več prava animacija, medtem ko določeni zapisi te lahko leta držijo. Jaz sem, verjetno poznate, da sem dolg časa sledil eno tragedijo iz vasi, ne, in sem takoj na začetku se srečal z to tragedijo. Hiša samomorilke Silve. Tako je. In ta hiša me še danes sesto, kadar se pelem, jo pogledam. Ne. Zakaj, ne veš več. Ampak to je ta, torej tam noter že stanuje drugi ljudje, ki tista. Družina se je popolnoma razbila, ne, ker mati je utopila svoje dva otroka. Še sama se je tudi utopila, kako je to uspelo, jaz ne vem. Ne. Ampak to je mene spremljal do danes. Jaz še vedno pogledam to hišo. Določen čas je bilo pa to za me pravo trpljenje. Ne. Se pravi, vas je prizadelo? Ja. V bistvu? Ja. V bistvu in zelo. Ne. To, kar ste rekel, v bistvu je zelo pomembna beseda. Ne. Se pravi, čist znotri sebe nosiš to tragedijo. In ta tragedija je bila za me toliko močna, ne, da sem desetletje delal na tej temi. Ne. No, tukaj mi potem pride na misel glasba, ki jo radi poslušate. Ne. Če bi iz glasbe sklepal, bi rekel, da če ne bi bili Slovenec, bi bili Islandec oziroma Severnoevropejec, kajti taka glasba nekako vas nagovarja zelo. In tudi tam je en glasbenik, ki je verjetno končal svoje življenje samomorom. In tista glasba ste zapisali nekje, da vas je pa tudi zelo nagovorila. Ja, natančno tako. Vmes so bili sicer še določeni glasbeniki, ki so me pač navdihovali. In, torej, v isto smer, ko sem govoril prej, se pravi, na te temačne teme življenja, ki jih je vedno več. Ne. Jaz vidim to razvoj te naše civilizacije nasploh. Ne. Se mi zdi, da gre vedno slabše. Čeprav imamo 10 hlač doma in tako naprej, ampak v samem bistvu civilizacija pa močno trpi in jaz mislim, da gre ta civilizacija v nasprotno smer. Ampak kdaj se smo oddalili od vprašanja? Gre pravzaprav za severne glasbenike. Zakaj je tako, jaz ne vem. Jaz mislim, da ti ljudje verjetno bolj temačno vidijo svojo eksistenco kot mi južnakari, ki smo bolj na svetlem, kako bi rekel. Verjetno zaradi dolžine noči, ne? Tudi. Morda zaradi dolžine pol leta skoraj, da ne. Ja. No, zadnji glasbenik, ki ste ga tudi imeli, to je Johan Johansson, je naredil leta 2018, pravzaprav so našli mrtvega, ampak ko jaz poslušam njegovo glasbo, jaz sem prepričan, da je ta človek naredil samomor, ker ima tako globoko, tako temno glasbo, da je bila men izjemno bliz in sem ga razumel, kot da je on nekako obupal. Leta 2018 so najdel mrtvega tam v enem hotelu. Ampak njegova glasba je genialna. Ampak vi niste obupali. Vi boste vsak hip imeli 80 let in ne samo, da vas še vse žene k življenju, k delu in tako naprej, ampak je to recimo glasba in tudi recimo zgodba te samomorilke Silve je zgolj impuls, ne, nekako bi rekel obrat, protest proti temu, da bi te nekaj takega tako pretreslo, da bi si vzel tudi življenje. Ja, recimo, da je tako, kot ste rekel, jaz mislim, da življenje je nekako vedno, če razumemo vsi ne vse idejo, enkrat gre na vzdol, ampak se potem tudi obrne na vzgor. Se pravi, popoln obup ga v bistvu ne vidiš. Če danes iščem pištolo, ne, je drug dan je pa v redu. Ne, in tako da vidiš, da je življenje pravzaprav ena stvar, ki se jo nekako dolžen oddoživeti. Ne, in po tej razlagi, ki sem rekel, je vedno pridejo svetlejše točke in jaz večkrat rečem, je vse temno, vendar le neki svetlove pa še vedno je v meni in jo izkoriščam. Ne.
Spremljate oddajo Naš gost, Prešernov nagrajenec, akademski slikar Herman Gvardjančič je z nami. Če sva bila v prvem delu, kako naj rečem, tako aktualna, ne, v smislu razstav in dela, ki ga opravljate in tako naprej, pa greva zdaj k impulzom tistim, ki vas nagovarjajo še poleg tistega, kar sva povedala. Namreč izjemno pomembna za vas je krajina. Ta je tista, ki vas resnično zanima in potem sva že pri Škofji Loki z okolico, odkoder prihajate, torej Gorenja vas reteče. Ta krajina pa ima pri nas bržčas najdaljšo slikarsko tradicijo, recimo z brati Šubic, za Žbetom, Groharjem in še vrsto drugih umetnikov, brez katerih si težko predstavljamo slovensko slikarstvo, še posebej moderno. Torej, krajina, kraj, ja, odkoder človek prihaja. Ja, krajina. Namreč, če sva prej govorila o različnih pogledih mene na civilizacijo, ne, je krajina za mene nosilka vseh teh sporočil. Se pravi, moja krajina je nekako počlovečena. To je nekako z besedami zelo težko povedati, kako pride do te počlovečenosti. Namreč, nekdo, ki to krajino slika, ki jo podoživlja, je pripojen z nekimi čustvi in vnaša elemente v svoje slikarstvo, ki pa je skoraj praviloma krajinarstvo, elemente te civilizacije, tega gledanja slikarja, mene konkretno. Se pravi, da so te krajine nekako odraz, predvsem jaz mislim, da je to zelo pomembno, da najglobji odraz gledanja na človeštvo. In obenem krajino. Se pravi, jaz zelo redko slikam figuro, oziroma tudi če pride do figure, je nekako kot del neke krajine. Zato, no, sej to so različni tekstopisci opazili, ne, da gre pravzaprav za neko specifiko krajine, ki jo do zdaj še nihče ni na tak način, torej, prezentiral, ne, da bi bila krajina in človeške največkrat temne plati v tej krajini prisotni. Ampak tukaj gre vendarle potem za preoblikovanje krajine v notranjo krajino, ja, svojo krajino. Ja, tako je. In nazaj, ne. Tako ste vodoma dobro povedal, ne, da je Škofja Loka je dejansko ena, bi rekel, ena sredina, kjer se te zadeve dogaja. Ne. Loška, ali pa bom rekel tudi Škofjeloške pogorje in seveda ta polja tam so zelo, v nekem smislu zelo lepa. Ne? In bi šlo prečakal, da je to lepe romantične pokrajine, torej so, v naravi so, ne? Vendarle človek, ki se po njih sprehaja, ni samo vesel in gleda v svet z največjim veseljem, pač pa prinaša sabo tudi včasih tudi zelo nasprotna čustva. Eden od takih sem tudi jaz, ne. Ampak kljub temu, kot sem že rekel, da neki svetlobe še vedno ostane, ne. Tako da bom upam, da še vedno slikal to krajino, seveda za to specifiko, kot sem rekel, da je pač temačna. No, sami ste nekoč povedali, da še nikoli niste naslikali nobene abstraktne slike. Čeprav bi v vaših krajinah, v vaših ekspresivnih in barvitih nanosih, bolj ali manj barvitih seveda, pravzaprav težko prepoznali karkoli od te krajine. Ja, zdaj, če kaj poznamo razvoj stila, ne, vidimo, da je pravzaprav abstrakcija v nekem obdobju slikarstva, svetovnega slikarstva. Jaz mislim, to sem že večkrat povedal, abstrakcija je zelo veliko obdobje, obsežno obdobje, ki je zajelo praktično cel svet v slikarstvu.
dotaknilo se je tudi mene. Ne? Ampak jaz dejansko nisem nikoli naredil slika, ki bi bila abstraktna, ker me vse te zgodbe, o katerih smo govorili, in dal bi se še veliko krog tega govoriti, tako držijo v nekem kontekstu, da tako rečem, ne, da jaz abstraktna slika mi ne nudi več tega, te možnosti izraza teh človeških dram in okolja seveda. No, včasih smo govorili o temnem modernizmu in vas dejansko umeščajo v čas temnega modernizma, to je napisal denimo Tomaš Brejc. Gre za temino zaradi uporabe temnih oziroma črnih tonov ali gre tudi seveda za temino zaradi različnih travm, zgodb, ki sva jih tudi že seveda omenila? Ja, seveda gre za to drugo. Namreč, da se razumemo, jaz ne slikam vse z črno barvo, ne, nasprotno. Pri men bom rekel tako, no, če malo v svojem slikarstvu rečem, da je tudi rumena barva, ne, deluje temačno. Torej, gre za nek kontekst, kako slika pravzaprav nastaja, da dobiva to dramatičnost, ko sva rekla. Ne. In zato me eni tudi pojmujejo kot ekspresionista, ampak jaz sploh nisem ekspresionist. Ne. Površen pogled, bi rekel, poprečnega gledal, pa tudi različni kritiki so nekako, niso bili čist dosledni, ne, ga pripele, kot da je to ekspresionizem, pa ni, ne. Te stvari so tako prepojene z tem mojim emocijam, da, kot sem rekel, tudi rumena barva deluje, kot najsvetlejša barva deluje temačno. Ne deluje črno, ne, ampak seveda kontekst je pa črn, ne, in zato me je tudi Brejc nekako vključil v ta temni modernizem, kjer pa nek par naših avtorjev prisotnih še pa ne bi v imeni. Zelo kvalitetnih tudi lahko rečemo. No, midva bi mogoče to temino malce še razdelila, razmišljala o njej tudi, kako naj rečem, o teh travmah, ki so bile predolgo skrite in jih je bilo po naši travmatični preteklosti nekako treba spraviti na svetlo. Se spominjam tukaj projekta, pri katerem sva tudi oba sodelovala, in sicer leta 2015, o čem razmišljaš Antigona, 70-letnica konca druge svetovne vojne je bila in potem seveda nekateri razmišljajo, da po tistem času socialističnega realizma pa po nekem popartizmu in tako naprej pri nas izbruhne ta temni modernizem, morda tudi zaradi teh potlačenih travm iz časov druge svetovne vojne, o katerih se pa takrat ni smelo govoriti odprto. In da je to na nek način tudi eden od impulzov, ki je pripeljal do te temine modernizma. Kaj vi menite o tem? Ja, menim, da je to povsem možna teza. Ne. Se pravi, če opazujemo družbena gibanja, ne, se vedno družba kot celota, kot neko telo, ne, ki je sestavljeno, se formira v neke ali navdušenja ali odpore tudi. Ne. Tako da jaz mislim, da, ki se prej omenil, socrealizm, ne. Jaz mislim, da to ni umetnost, ne? Da to je samo nek stil, tako kot hitlerijanska umetnost. To ni umetnost, to je bistveno preveč politike, prisotna, seveda aktualna, ne? In dogodi se potem čisto nasprotje. Zanimivo, da se to v zgodovini večkrat pojavil, ne. To ni, mi samo opazujemo to, kar ste omenil, ne, da se nekako tako zgodi, ne. Zdaj, zakaj se to zgodi, je to, kar sem rekel, ne. Se pravi, ko imaš ti določene stvari dovolj, ne, te to ziritira, zrevoltirate in narediš čisto nasprotje, protestno, nalež, ali hoteno, recimo, jaz se spomnim, po socrealizmu pri nas, ki smo ga spremljali, se pojavi abstraktno slikarstvo, zahodnoevropsko slikarstvo, predvsem ameriško pravzaprav, kot nekaj, kar so še celo moji profesori nekako iskali nekje v svetu neko možnost, da so lahko izrazili sprva nekako v potihu, potem se je pa to eksplodiralo, ne.
To še vedno, seveda še v politični situaciji, ki jim ni bila naklonjena. Ne? Tako da so določeni slikari bili tudi onemogočeni, ne, za razstave in podobne stvari. Ne? In ta vpliv Zahoda, ne, konkretno Zahoda, je bil toliko močan, da smo tudi z mano vred kasneje vsi pravzaprav sledili pol tem trendem, ker si začutil, da je bilo to preveč usiljeno, torej socialni realizem, pol vidiš, da v bistvu zame to sploh ni bilo umetnost. In te travme, o katerih pravzaprav danes kar veliko govoriva, nekatere so seveda zaznamovale tudi travme iz druge svetovne vojne. Kako je bilo z vašo družino, če se pa zdaj ozreva malce v te spomine? So spomini na tiste čase, vi ste letnik 1943, se pravi, vojne se pravzaprav verjetno ne spominjate več, ampak časov takoj po njej pa. In z drugo svetovno vojno je povezan seveda en zelo travmatičen družinski dogodek, ki vas je zaznamoval pravzaprav zavedno, ne? Ja, ta me je zaznamoval pravzaprav, začetka sploh nisem vedel, ne? Ker če sam malo pojasnem, smrt mojega očeta je bila seveda 7 mesecev, preden se sem jaz rodil, torej nismo onkoli očeta, ne? Ker je bil strojevodja, seveda vojna je prišla in on je pač delal to svojo službo naprej, je bil strojevodja in je vozil na progi Jesenice Bohin. Je vozil, to je bila njegova največkrat relacija, ne? In enkrat so pač partizani to progo zaminirali in seveda je to pripeljalo do smrti mojega očeta. Ne? Jaz moram povedati, da smo ravno zaradi tega ali pa posebej zaradi tega sva pol z mamo sva se preselila k moji teti, ne? In to je moja rojstna hiša. Se pravi, jaz osebno svojo rojstne hiše nimam, jaz se sem rodil pri teti, ne? Ker je bila situacija moja oziroma mamina, teda je predvsem dost na nizkem nivoju. Ona je bila navadna delovka, je dobila kasneje službo v gorenski predilnici in sva pač zelo skromno morala živeti, hočeš, nočeš. Ampak jaz se še vedno spomnim, mladosti je bila zame kljub temu zelo lepa, kot od slehernika mladosti je vedno zanga lepa. Ne? Ampak bilo je pa ali pa ničesar ni bilo. Ne? In torej, to stvar sem jaz hotel kasneje malo pobliže pogledati, podrobneje pogledati, pa mi mama ni dovolila, je rekla nekako takole, pusti te stvari na mer, to je bila vojna in pri tem je tudi ostal. Seveda jaz do danes nisem potolažen, jaz še danes ne vem, zakaj je tega prišlo, ker mi je tudi mama rekla, da so Nemci, torej pripeljali do Podrožce oziroma do Jesenic tam, naprej so se povprli, da ne bojo peljali. Ne? In moj oče je bil vreden, tudi jaz tako nekak sklepam, je rekel, bom pa jaz, ne, ker je bil na Jesenicah in je pelal smrt. Ne? Zdaj, tukaj nastopi neke vprašanje, kako je zdaj to, da so Nemci vedeli, medtem, ker naši pač niso vedeli in so šli v smrt. Ne? Moram pa še to povedati, da je to je zgodba, ki jo malo kdaj pripovedujem ali nikoli, ne. Da je on, kljub vsemu, je on, vse to pripovedovanje mame, ne, da je partizanom dol metal premoh in ba je celo tudi včasih kakšno orožje metal partizanom dol, ker so bili očitno dogovoren, kje, kako, da je možno ali ni možno. No, jaz to do danes, do svojega 80. leta, nisem razčistil, me pa vsa ta zadeva vedno spremlja, ne. Žal kot nekaj negativnega, kar je povsem razumljivo.
Spremljate oddajo Naš gost s Prešernovim nagrajencem, akademskim slikarjem Hermanom Gvardjančičem. Govoriva tako o kulturi, umetnosti, slikarstvu, kot o seveda tudi osebni družinski zgodovini. Bila sva pri vašem očetu, ki je umrl med drugo svetovno vojno kot strojevodja, pravzaprav bi lahko iz vaših besed začutili, ne, da je skoraj da vedel, da gre v smrt. Mama je potem ostala sama in si predstavljam, da ni bilo zelo enostavno se nekako odločiti in zapisati umetnosti. Ne? Če človek tako iz fundamenta ostane brez vsega praktično, umetnost pa je le nek duhovni presežek, ne, za katerega je pa vendarle potrebno tudi nekaj več kot zgolj golo preživetje. Kako je bilo to pri vas, gospod Gvardjančič? Ja, mogoče ravno zaradi tega je prišlo do te moje odločitve, da se bom predajal nekim poslom, nekim možnostim, kjer je ta čustvena prisotnost možno izraziti, ne, to je, konkretno je to umetnost. Ne. In jaz sem že tedaj, kot bom rekel, res mehen otrok, razmišljal o, predvsem o glasbi. Ne. Moj prvi poklic, najbolj ljubi poklic, mi je bil, no, tako rečeno, glasba, ne, ker oče je bil tudi glasbenik, je pač imel z svojimi brati nek manjši ansambl že tedaj. In jaz sem očitno podedoval nekaj tega talenta za glasbo, katera me spremlja še danes. Jaz še danes fantaziram o dobri glasbi, ne, kot smo že ugotovili. No, ampak do tega ni moglo priti, ker preprosto ni imela denarja, da me šolala v glasbenika. Sem pa konstantno nekaj risal in čečkov tam po papirjih. Ne, in to je opazil en moj sosed, ki je bil sicer trgovec z umetninami, imel je trgovino v Nebotičniku v Pasaži in tam je imel trgovino. To je bil Kos, ne, trgovec Kos. Ja, Anton Kos, ki je pa še zdajšnji sosed, gor seveda že zdavne pokojen, je imel to domačijo zame sosedovo. Tam je imel ogromno teh slik, ne, vseh naših, od največjih do najmanjših umetnikov in jaz sem hodil to okrog teh slik in sem jih opazil. To je bil prvi bi rekel, prvo tako srečanje z umetnostjo, z slikarstvom in to me je pol spremljalo naprej. Tako da poleg učitelja v Retečah, ki me je tudi zelo navdušil, je bil zelo navdušen nad mano, jaz sem bil sicer mimo grede povedan zelo poprečen učenc, da narečen slab. Ne. Ampak seveda medtem, ko samo risanje pa to, pa slikanje, to mi je dalo pa veliko vesela in to so ti dotični ljudje upazili in so me spodbujali v to smer in na koncu je pripeljalo to do tega, da sem začel slikati, obiskovati določene šole, ne, srednje šole, akademije. Imel sem en ponesrečen eksperiment, ali pa kako bi rekel, stran pot, da sem šel v Beograd. Do tja bova še prišla. Če lahko se malce še ustaviva pri vaši materi, ki je bila pa očitno tako modra, da vas ni onemogočala, ampak vas je podpirala. To je modrost, ki potem pripelje do Prešernove nagrade. Ja, hvala za to vprašanje. Mislim, to je izvrstno vprašanje za me. Namreč, jaz sem na to žensko, na svojo mater, izjemno ponosen. Ne. Ona je v vsej svoji tragediji, ne, če se zamislimo, da je izgubila pri 27 letih moža, noseča, ne, in je ona vse to zdržala. Ne. Zdaj, kaj hočem skozi to povedati, oziroma ob tem povedati, je to, da ji moram biti hvaležen in sem ji hvaležen, ker je živela pravzaprav sam zame, ne.
nekdo bi rekel, aha, ja, crklane Dinček. Ne sam te crklarije, pa nas ni bilo nikoli. Ne. Ni bilo ničesar, bom rekel, v hiši, torej stanovala se pri teti, kot sem rekel, ničesar ni bilo taga izobilja, da bi lahko rekel, to je pa zdaj crklanček Dinček. Ne. Pač pa moram reči, da mi je pa omogočala vedno te stvari, ki sem jih jaz nekako rabil za to šolanje, to je skrbela. Ampak ko sem šel v šolo v Ljubljano, to je šola za umetno obrti, zdaj šola za umetno... Za oblikovanje. Torej, za oblikovanje, ja. Je rekla nekako tako, Herman, zdaj si pa sam svoj, merki nase, da ne bo kaj narobe. Ne. Ona je vedela, da ko grem v Ljubljano, da so možnosti zelo široke, odprte. Ne. To, ki je pa bila modra, ampak jaz se spomnim, ona nikoli me ni usiljevala določene stvari, ki jih jaz ne bi sprejel. Tako sva se razumela, čutila, da je vedno me zgolj spremljala. Ne. Kasneje je pa bilo lih obratno, ne, da sem moral jaz nekako skrbeti zase, za moj študij, kasneje za moje delo in tudi na njo. Ne. Tako da sva si vračala. Ne. Hvala Bogu, se potem tudi tako obrne. Kako pa je ona sprejemala vašo umetnost? O ta modernizem? No, začetek je zanimiv, ne, da je nekako rekla, to sem že večkrat ponovil, ne, nekako je slutila, da mogoče to ni prava odločitev. Je rekla nekako takole, Herman, daj si se odločil za to neumnost, ne, torej to pomeni za umetnost, za slikarstvo. Zdaj si pa nared atelje in pejt v službo. In tako je nekako bilo meni jasno, da to so bile pa trde ali pa dobro položene besede in sem jo upoštevil. Sem jo razumel, da hoče. Ona je vedela, da so to nevarne pot, a ne umetniki, pač niso bili ne vem kašni bogataši. Ako že iz zgodovine to vemo, ne? Ja, da so včasih delali slikari za barvo in za hrano. Ne? Ja. No dobro, zdaj ni več tako, ampak vendarle z bohemskim življenjem in tako naprej je povezanih kar nekaj zgodb, ki jih poznamo, ne vem, če se samo spomnimo na nesrečne fante moderne, ki so umrli v cukrarni in tako naprej, ne. Zato se mi zdi recimo ta zgodba z tem trgovcem kosom tako zanimiva, ker pa vendarle so vedno obstajali neki ljudje, ki so te lahko spravili na pravo pot oziroma ti dajali neke spodbude. Kajti kaj bi bilo, ne, če bi recimo Murnu ali Keteju takrat izdali kakšno knjigo, da bi lahko preživela, ne? Oziroma ko bi odkupili kakšno sliko, in bi potem bilo življenje nekaj bolj enostavno. No, sej, zdaj, ker smo že pri kosu, je ravno to. Ne. On je pač kupoval teh ljudi te slike in jih je potem preprodajal. Torej, on je bil pravzaprav najprej in edino trgovec. Obenem je bil pa tudi nekak mecen tem ljudem, ne. Tako da jaz se danes spomnim, da sem jaz verjetno pri njem videl prve slike impresionistov naših, sigurno kasneje tudi raznih. On je prodajal vse, od amaterjev do Jakopiča, sem jaz tam videl. Ne. In tako da je, sem v tem smislu njemu tudi hvaležen. Ne. On je bil tudi nekak moj mecen, ne, kot se reče, sicer mi ni ničesar dejal, ne, tako da bi, ampak me je usmeril nekak. Saj do akademije sva bila še vedno nekako v kontaktu, kasneje tako, da sva se že pripovedovala, kaj je pravilno, kaj ni pravilno, torej gre za pot, ki jo pač umetnik naredi. Ne. Tako da je bil men on, kar bi rekel, skoraj mecenno. No, potem pa, kot sva rekla, torej šola v Križankah, ne, za umetno obrt takrat, danes se reče šola za oblikovanje, potem pa Beograd, potem pa Akademija za likovno umetnost. Tukaj gre za nek obvod, smo že lahko začutili, da je vaša življenjska pot pravzaprav res nekaj posebna, ne, nekaj drugačna. No, tukaj vas, jaz sem po šoli za oblikovanje teda ne že, ne,
se sem jaz odločil, da bom šel v Biograd študirati. Z neko predpostavko, torej če je to glavno mesto, to mora biti najboljša šola, ne? Dolje že tedaj študiral, so naši Slovenci to študirali, eden od teh je bil Zmago Jerajno, če enkrat umenem neko imene. In torej jaz sem sklepal, da to pač mora biti najboljša šola. Ampak sem bil kasnej pa zelo razočaran. Ne? Ni bila najboljša šola, kasnej, ker sem ljubljansko šolo obiskal, sem bil, da je bistveno boljša akademija. No, ampak pot je šla torej do Beograda, tam sem jaz doživel pravzaprav prvi stres odsotnosti doma. Ne? Sem šel z strahovitim domotožjem. Ne? In tako, da sem jaz dol doživel zelo težke trenutke. Ne? Spal sem tam po njih vežah, dobesedno nisem dobil prostora, ne? Kljub temu, da, mislim, da je bil tam študentski grad, ne? Nismo dobili. Ampak spomnim se, ko smo pa dobili, čez kakšne pol leta, smo pa dobili trije študenti akademije, to je bil en Zagrebčan, en Šiptar, Fatimir Kripa je bil, ne. In zdaj, če ga pogooglam, mislim, da je pa tudi on že umrl, ne. In te dva človeka že tedaj, očitno je bila že tedaj prisotna politika, sta se stepla prvi večer. Jaz sem videl, da sem tam a priori že v izgubljenem položaju, šlo je za mesto pod oknom. Ne. Kdo bo pod oknom lahko spal? Ne, sta se stepla. Jaz se sem odločil za poslu tam ob vratih, ne, in to me je rešil, ne, če ne bi bil v konfliktu še z njima. Ne. Ampak to hočem povedati kot anekdoto, torej nisem imel lepih trenutkov in da sem jaz šel nazaj v Ljubljano, je krivo moje domotožje, slaba šola, domotožje in pa zelo je mene začel motiti, predvsem to, da nimam nobene družbe. No, jaz sem poznal tam par tistih študentov, ko smo skup študirali, to je bilo pa zame premalo, da bi se jaz navezal. Ne. In ob neki priliki, ko smo jaz veliko risal, ker mi drugega ni preostal po mestu, ne, je en del Beograda je Kodušča, se je rekli, tam, kjer se Donava pa Sava ste združta, ne. Tam dol sem risal tiste barke pa to, ne. In zagledam enkrat kamion, ki se bliža po cesti in sem videl, da piše gor, teda je bil Ljubljana transport. In jaz sem letel, ker proti tist kamion za krilu, ne, z rokam, ne, in sta ostavila, teda sta bila še dva, ne, šoferja. In kaj je, sem rekel, gresta v Ljubljano, ja, a si Slovenc, ja sem rekel, ja, a gresta v Ljubljano, greva, ja, razložimo, pa gremo nazaj, ne. In seveda sem šel jaz z njima nazaj, ste me za stom pripeljala v Ljubljano in jaz sem bil presrečen, da sem bil spet doma, sploh nisem rekel, na svidenje dol. Pobral svoje stvari in sem šel nazaj v Ljubljano. In potem je bilo pa tako, ker je bilo pa to praktično sred leta, sem šel jaz na pedagoško in sem tam bil upisan v dvopredmetni študij, torej slovenščina in pa likovni. Thank you.
Spremljate oddajo Naš gost s Prešernovim nagrajencem, akademskim slikarjem in pedagogom Hermanom Gvardjančičem. Kar nekaj sva že povedala, zdaj pa se bova ustavila še pri enem vašem zelo pomembnem delu življenja, in sicer je to pedagoško udejstvovanje. Torej, končali ste Akademijo za likovno umetnost in potem pravzaprav od osnovne šole pa do pedagoške fakultete predavali. Zadnjih 20 let pred pokojem pa ste bili profesor tudi na Akademiji za likovno umetnost in se mi zdi, da je za ustvarjalca pedagoško delo lahko vedno nekako razumljeno iz dveh vidikov. Prvi vidik je, da je to breme, zaradi tega, ker je treba hoditi v službo. Po drugi strani pa je seveda lahko tudi ena izmed stvari, ki spodbuja k delu, kajti vendarle si ves čas ob slikanju, ob risanju in tako naprej. Kako vi gledate na pedagoško delo? Ja, dobro ste povedal, ampak najprej bi jaz povedal eno anekdoto o velikem Picasso, ki ga vsi poznajo. On je rekel tako, ne, kdor zna dela, naredi, kdor pa ne zna, pa uči. Ta anekdota, torej, ta stavk imam jaz še danes v ušesih, ne. Picasso je imel to srečo, da je lahko samo delal, ne. Ni mu bilo treba učiti, ne. Ampak jaz kljub temu, da tudi sam delam, sem relativno rad učil. Ne. Jaz sem upazoval to, recimo, učil sem od predšolskih do fakultete, ne, do akademij. Ne. Me je ta stvar posebej zanimala, kako in seveda iz lastnih izkušenj smo se pač pogovarjali z predšolskimi in do študentov, kako pravzaprav premostiti to možnost biti pravzaprav ne samo nekdo, ki zapisuje, pač pa da to prerase v umetniško produkcijo. Namreč zmotno mislimo, da predšolski otroci tega ne znajo, ne vejo, čutijo pa, ne, se pravi, celo pri predšolskem lahko vzbudiš neko zanimanje za stvar do te mere, da začne sam razvijati določeno zadevo, ki jo pa sam ne ve, ne, se jo ne zna razlagati. Ne. Pedagog, učitelj od strani pa to vidi, oziroma more videti in ga spodbuja v naravnost v te poti, ne, ki jih mora še prehoditi. No. Seveda se je eno zanimivost pri tem je, da določeni otroci odlično delajo, ko pa pride puberteta, se jim pa zadeva postavo na glavo, ne. To so pa obdobja, ki jih mora dober učitelj, dober profesor opaziti in paziti pri, bom rekel, nadarjenih otrocih, da te stvari tedaj prav usmera, ker puberteta velik teh možnih umetnikov tudi zapusti, ali kako bi, oziroma jih preusmeri na nek način, ne, da zapustijo umetnost, oziroma recimo konkretno slikarstvo. Ne. Ampak zdaj, ko smo že glih pri tem, jaz sem učil res čist na vseh nivojih, ne. Od predšolskih pa do akademije, da je to posrednost od predšolskega učenca srednje šole in akademije, so pravzaprav enaka, ne. Samo treba jih je na nek način vedno usmerjati. In to od strani, ko to opazuješ, je to zelo lepo opazovati, predvsem pri takih, kjer vidiš, da si uspel. Ne? Se pravi, da si ga pravzaprav direktno porinil v izražanje. No, kot profesor ste nam študentom priporočali, naj se seznanimo s temeljnimi stvarmi, kaj je slikarstvo, kaj je res pristno, kako je slikarstvo umetnost, ki je ob kiparstvu najbolj čutna, zakaj?
Ja, to je vprašanje, ki ga več ljudi vpraša. Zakaj? Ja, sej je film tudi, pa tako naprej, pa odr, pa glasba tudi drži. Vse to drži. Vendar le jaz to pogojujem z nečem, ne? Da je ta, recimo temu, ideja v glavi, ne? Je treba preko roke nanest na nek temeljnik. Ne? Se pravi, tukaj je ta pot, podobno je še glasba, zelo pomembna. In ta čutnost, ne, ko ti kot slikar, kot umetnik nanašaš, ne, recimo konkretno barvo, ne, je tako prisotna, da mislim, da v slikarstvo in kiparstvo najbolj, povsod drugod je pa manj. Ne, če še sploh, če pogojujemo, da izdelk, artefakt, ne, recimo pri glasbi zgine. Ne. Ko je nota odšpilana, zgine v prostorju, ni več, ne, pri slikarstvu ostane. In ta prisotnost v samem slikarstvu je najbližja. Ne. In tudi kiparstvo, zato je spravno, da je to najbolj čutna umetnost, čeprav to čutnost uporabljajo vsa umetniška področja. Ne. Ampak tukaj so še artefakti ostanejo. Ne. Ostanejo tudi druge, samo nekje na nekih nosilcih, ali kako bi rekel, do te mere, da recimo tudi že glasbo poslušamo preko nekih zvočnikov in tako naprej, to ni nikoli tako pristno, kot pa je recimo slikarstvo. Slikarstvo je, za moje pojme, jaz sem že večkrat povedal, da je risba Altamira. Ne? V Altamiri to so, za gledalce, to so neke jame v Franciji in Lesko, recimo v Španiji, so risbe, ki so stare po 10.000 let in več in so popolnoma enake. Se pravi, da mi vidimo original v živo. Ne? In potem do danes imamo mi to srečo, recimo slikari, da to, kar smo naredili, bo ostalo, oziroma kar so naredili pred namci, bo ostalo. Sveda, če kaj je vredno, drugače pa itak to ne je pomembno. Če malce razmišljam naprej v tej smeri, ko ste rekli, zdaj seveda, ko gremo v galerijo, se del pravzaprav ne smemo dotikati, ne, kar je seveda škoda, ampak če bi pa se lahko dotaknili recimo platna, ki ga je nek impresionist nanesel na debelo s temi barvami, bi pa pravzaprav skoraj, da bi lahko rekel, čutili, kako nanaša to barvo in bi se ga skoraj da lahko dotaknili, prijeli z roko. Ja, seveda in ta trenutek, ali pa bom rekel ti trenutki, ko študenti pridejo pred original, ne, zato je res nekaj posebnega za študenta. Ne. Ko ste rekel, ne, vidiš fakturo, vidiš tanke, lazurne, debele, pastozne nanosene in to je tist pravi stik, preko uči sicer, ne? Ampak če bi šel z roko po njej, kar pa ne smeš, seveda je jasno, da se ne uničuje zadeve, bi čutil to fakturo. Ne? To seveda povprečnemu gledalcu ne pomeni kaj dost, vendarle je to del slikarstva, se pravi ta haptičnost, kot rečemo. Ne? Ampak jaz se spomnim, če lahko povem ponovno en tip, eno od velikanov slikarstva je bil Dürer, ne. Dürer je en zelo velik, predvsem risar, ne. In se spomnim nekoč, ko smo bili, mislim, da je bilo to v Tate Gallery, da je bila njegova razstava, je bil narisan, bolj kot naslikan, en zajček, to je slika, ne, svetovno znana, ki je tam ene 10 do 20 centimetrov kvadrat, ne, in je en zajček bil naslikan. In tam, ker se pač, kot ste rekel, se ne sme dotikati, je bila manjša ograja, da niso smeli ljudje blizu in je, se spomnim, ko sem prišel zraven, je bilo enih 20 glav. 20 glav je gledal tistega zajčka čisto od blizu in nismo mogel priti niti z glavo bliz, da bi še ti videl tega zajčka. Ne? Hočem to povedati kot anekdoto, ko ljudje začutijo, da je nekaj močnega, originalnega, dobrega, si hočejo to v živo ugledati. Ne? Tako je to močno, ne? Kot sem rekel, da niti z glavo nismo mogli priti med glave noter, da bi še ti videl. Zdaj ste me spomnili še na nekaj, namreč na te
zelene aktiviste, ki se v zadnjem času lepijo na slike, je njih presunila tista slika, da so se prilepili na njo oziroma jo polili z pirejem, z paradižnikovo juho ali kaj podobnega ali kaj drugega? A je to prava pot? Zanimivo, ja. Ja, seveda, nič se ne prilepijo tam za en konfin, tam, ki pelje gor nekam cesta, za tist konfin se ne prilepijo, ne. Zato, ker vse gleda tako kot tistega zajčka, kot smo mene se pravi. To je zgolj zaradi tega, da zbudijo pravzaprav v nas nek odnos, ki ga imamo sicer mi do zajčka, do te umetnosti, o kateri vi govorite, oni pa to izkoristijo. Ne? Se pravi, to je ena pretkanost ali pa bom rekel spretnost, kako upozoriti na nekaj mojega, ne? Ob veliki, veliki stvari. Ne? Dobro, gospod Herman Gvardjančič, prišla sva do konca. Samo še eno vprašanje, kaj pa Herman Gvardjančič zasebno? Herman Gvardjančič zasebno je star 80 let. Kaj bo naprej, pravzaprav ne razmišljam intenzivno, kar bo nanesel čas, to se bomo pač šli, ne. Ohranjam še kolikor tog življenjskega elana, da bom morda še kakšno stvar naslikal, narisal. Večji del moje zgodovine je pa pase. No, ne bi se strinjali, vendarle ste mi prej v pogovoru povedali, da ustvarjate morda več kot kakšen slikar, ki od slikarstva živi, kar pomeni, da načrti so še, volja je še, predvsem pa je zadaj tisto, ne, kar ne pusti, da bi človek spustil stvari iz rok. No, da ste že vse povedal, mislim, kar bi moral jaz povedati. Včasih je to bliže, včasih se bolj oddali, ne, pridejo trenutki, ko nimaš praktično nobene prave volje več to početi, ampak, kot sem prej rekel vodoma, enkrat je na najnižji točki, potem se pa dvigne in spet pride nekaj svetlobe in pač tako zaključuješ nekak neke stvari, ni več tiste intenzivnosti, kot je bila, naprimer, pred 30 leti, moda več, ne. Ni pa še to tako deleč, da bi povsem odpovedal, ne, ker posem mi pa zdi, da je pa življenjski smisel še vprašljiv, ne, kaj sploh početi. Nekaj pač moraš početi in to bom, mislim, da do smrti delal, ne. Nekaj pač še narišeš, morda naslikaš. To je to. Hvala lepa za obisk v našem studiju. Še enkrat iskrene čestitke tako ob Prešernovi nagradi, kot seveda o prihajajočem 80. rojstnem dnevu, ki bo mimo grede 21. oktobra. Vse dobro želim, še veliko navdiha in pa seveda trdega dela, kot sva povedala tudi med pogovorom. Hvala lepa. Tudi vam hvala lepa, kot sem že rekel, za vabilo in pa za dobre želje. Lahko noč. Lahko noč. Naš gost.